Lepo pozdravljeni. Na današnji seji vlade bi lahko odločali o razrešitvi 5 članov sveta zavoda psihiatrične klinike Ljubljana. Generalnega direktorja bolnišnice Bojana Zalarja naj bi minister za zdravje Danijel Bešič Loredan po seji vlade pozval k odstopu. Svet psihiatrične klinike je sicer v sredo obravnaval očitke o domnevnem nasilju na kliniki, o katerih je poročal portal N1, a po seji sporočil, da bi razrešitev tako članov kot generalnega direktorja zavoda pomenila razbijanje tima po vseh objektivnih kazalcih ene najuspešnejših klinik v Sloveniji. Svet Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije bo danes med drugim obravnaval predlog novele zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. Vlada je predlog v parlamentarno obravnavo poslala konec maja. Zavarovancu z delnim nadomestilom zaradi dela s krajšim delovnim časom po veljavnem zakonu in delno invalidsko pokojnino po prejšnjem bi po predlogu pri izračunu pokojninske osnove upoštevali plače, nadomestila oziroma zavarovalne osnove, kakor bi veljale, če bi delal s polnim delovnim časom. Morebitna prodaja športne loterije tujemu vlagatelju v zadnjih tednih vse bolj odmeva v javnosti. Olimpijski komite Slovenije namreč razmišlja o prodaji svojega 20-odstotnega deleža v sodelovanju z Nogometno zvezo Slovenije in Smučarsko zvezo Slovenije. Skupaj imajo te tri športne zveze večinski 57-odstotni delež v edinem ponudniku športnih stav v Sloveniji. Ravno o tem naj bi danes razpravljal izvršni odbor OKS. Na predvečer seje pa je krovna športna zveza v državi objavila tudi sporočilo za javnost, v katerem odgovarja na vse glasnejše kritike morebitne prodaje. Kot so zapisali pri OKS, o prodaji razmišljajo zaradi določenih tveganj glede prihodnosti športne loterije. Krovno športno zvezo v državi skrbi predvsem učinek liberalizacije trga športnih stav in dodatno odpiranje z demonopolizacijo trga, ki se v Sloveniji še ni zgodilo. Je pa prisotna drugod po Evropi. V primeru slednjega bi bilo v družbo potrebno verjetno vložiti dodaten kapital, za takšno potezo pa OKS nima razpoložljivih sredstev. Mariborski mestni svetniki bodo danes nadaljevali pred dvema tednoma prekinjeno sejo, na kateri bo ekipa župana Saše Arsenoviča znova poskušala doseči potrditev predlaganih podražitev občinskih storitev. Na dnevnem redu je odločanje o spremembi cen parkiranja in pristojbine za čiščenje odpadnih voda na centralni čistilni napravi Maribor. Mestni svet je proračun občine, ki je zastavljen v rekordni višini zaradi številnih kritik sprejel šele 20. aprila, ni pa podprl vseh načrtovanih podražitev občinskih storitev, na katerih je vodstvo občine zasnovalo proračun. Na seji konec maja so mestni svetniki podprli podražitev vstopnin v javne športne objekte in javnih vrtcev, niso pa soglašali s predlagano podražitvijo voženj z mestnimi avtobusi. Odločanje o ostalih podražitvah so preložili, saj so sejo po več kot 6 urah prekinili. V katoliški cerkvi danes obeležujejo praznik svetega rešnega telesa in krvi. Ob tem se spominjajo Jezusove navzočnosti v Evharistiji, ki je središče verskega obreda. Ker je v nekaterih sosednjih državah danes dela prost dan in se bodo mnogi odločili za prost podaljšan konec tedna, na policiji ponekod v državi pričakujejo močno povečan promet. Predvsem na cestah iz smeri Avstrije in Italije v smeri proti Hrvaški. V nasprotni smeri je mogoče povečan promet pričakovati tudi v nedeljo. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo spremenljivo oblačno s popodanskimi plohami in nevihtami. Več pa v vremenski napovedi.
Danes in jutri bo spremenljivo oblačno s popoldanskimi plohami in nevihtami. Sredi dneva in popoldne bo spremenljivo oblačno s plohami in nevihtami, ki so krajevno lahko tudi močnejše. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 27 stopinj Celzija. Po noči se bo postopno razjasnilo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.